Lepo zdrav, z vami sem Elerion in to je Minecraft Pocket Edition. To pot smo na serverju, ki sem ga za Tanija in za Lely Games naredil, zato da bomo skupaj igrali. In sicer tale naselje, ki je tukaj, je namenjen samo temu, da se vsak nov igralec, ki se je pojavil tukaj, pojavil v zaščitenem območju. Namreč tukaj je dosti svetlo, da ponoči ne pridejo noter zombiji. Tukaj je prostor Lely Games s podvodnim vhodom. Potem ima noter svojo hišico z vsemi potrebnimi stvarmi. Tukaj je začelo uporabljati, ups, to moram pa popraviti. No, tukaj je začela uporabljati Hopper. Tehnologijo, ki sem jo drugače jaz v scajt razlagal ima, kako je treba uporabljati, zato da se ni treba toliko matrati, da kakšno stvar narediš. Tako da bom pač tole mogel zdaj zrihtati. Zdaj pri tej igri je tako, da Pocket Edition sploh je zafrknjena za delati in bolj, da se sploh umakne, zaradi tega, ker takrat, ko si v kreativnem načinu, ker če dalj časa držiš pritisk na pritisnem gumb, se avtomatično začne podiranje kock. Drugače tega pač ne moreš narediti. Zdaj pa zaradi tega, da bom malo več pokazal, kako to izgleda, ker sem šel prav zaradi tega v kreativen način, da se mehen več lahko pokaže. Tistele hopri sem dal nazaj ven. Bom vzletel tako, da se mečken bolj vidi od zgore dol, kako tole se skupaj izgleda. Torej, tole je celoten ta zaščiten območje. Tukaj so glavne vrata, tukaj so železna, pa je pridejo noter lesena. Tukaj je napast, zato da zombi ne morejo prideti noter do onih glavnih vrat. Tukaj zadej je pa en malo manj viden mogoče vhod, pa še nisem do konca naredil, ker tukaj imam namen narediti še, da bojo daylight senzori, ki bojo dvignili pa spustili tiste vratca, ki jih imam naštimane za dvižen most. Mislim, da je lokacija kar dokaj posrečeno narejena. Tamle ne vem, ali je savana ali koga. Tamle je puščavski konc. Nasploh mislim, da sem okej srečo pri tem, kako sem ta naselje dobil. Zdaj še nekaj v zvezi s tem obzidjem. Ja, vem, da je to obzidje, ki je narejen iz prsti, iz zemlje. Ampak zaradi tega, ker sem to delal na hiter, ker nisem uporabljal tega kreativnega načina zelo dolg časa, namenjen sem bil temu, da bi tega sploh ne uporabljal. Ampak je v končen faz prišlo do tega, da sem se vseeno odločil, da to tudi bomo uporabljali, kljub temu, da nisem tega planiral na začetku. Zaradi tega v glavnem sem delal obzidje iz zemlje. Ker sem pač kopal jark tam okoli, da je malo višji obzidje in s tisto zemljo sem pa ta obzidje delal. Tako da jark teče okoli in okoli tega naselja, sicer pri glavnem vhodu je samo za eno kocko globok, potem pa pride ob straneh za dve kocke globok in na nekaterih koncih tudi za tri kocke. Noter, v tem koncu so, kakor je tukaj možen videti, ovce, ki jih je Lely Games prištimala. Tukaj je od Lely Games ali pa od Tanija
konj. Enega izmed konov bomo morali še na način spraviti noter, da bo ta nimo noter. Eden izmed njih, pa zdaj sicer ne vem, kje točen je, ampak je pa tudi tukaj v bližini, je pa moj. Tisti, ki je moj, se ga pa prepozna po tem, da ima železen oklep noter. Mislim, da je tlele. Ja, tole je moj konj. Zdaj, kakor sem rekel, tukaj je od Lely Games prostor. Tole je hiša od Tani P, oziroma od Tanija. Tale hiša, v bistvu nekakšen stolp, je pa zato, ker sem vedel, da sta oba dva že naredila svoj prostor, montiran na dve hišci od vaščanov, takale velikost stolpa. Up, tole bom mogel še popraviti enkrat. Pa zdaj pač trenutno nimam teh lesenih blokov. No, to je pa moj konc. Tlele sem pa jaz not dvoma. Point v tem, zakaj sem pa takole naštimal, je pa zato, ker iz tega konca se nekak še ta najbolj vidi. Zdaj, tlele na temole koncu, kakor sem rekel, so dvojna vrata. Tukaj. In ko zombi... Ne, že spet. No, to je razlog, zakaj jaz namaram preveč tih bedarik, se jim reče. No. Kreativen način. V glavnem, ta vrata so tista, ki pomagajo pri tem, da se zombi ne more pretepst noter. V tem primeru bom sicer mogel na način... Ker kamnit bom naštimal, pa bo. Ne, kamnit sem rekel. Zdaj, zaradi tega, ker smo imeli dostikrat probleme z tem kriperjem, sem naredil tako, da zombi pa kriperji pa ostali ne poškodujejo terena. Poglejmo, tole malo spremenil, da bo nastavitev nazaj tako, kakor sem planiral. Zdaj, čisto originalno je bilo mišljen, da tlele sploh ne bilo nobenih goljufij, ampak zaradi tega, ker sem videl, da so drugač dostikrat težave tako, pri tem, ki sta se Tani pa Lely Games včasih malo spokala. Plus tega, da je dostikrat prišlo do pomanjkanja česa, sem pač popustil in sem naredil tako, da je na čase lahko tudi kreativen način. Torej, recimo, da je to naš zaščiten prapor. Jaz sem ga čisto slučajno danes naredil. Takole se vidijo tele hišce. Stopničke za na tale obzidje sem pa naredil kar iz teh vrat, ki so za jaške. Tele hišce so čisto začetniške, vem, da sem jih naredil zato, da so samo čim več vrat v tej naselbi imeli. Drugač nekaj pametnega noter, sploh enostavno ni čist nič, razen tega, da je ena bakla postavljena. Zgleda so
vaščani zdaj že malo bolj produktiven ratelj. Ne vem pa, kaj sta to za ena dva. A je eden bučer? Okej, z bučarjem nimam nič. V glavnem tele, na temle koncu sem naredil, da so vrata takole. Zato, ker pri določenih količinah ne bi se teoretično pojavili pa tudi vaščani. Pa pri določeni količini vaščanov ne bi se pa pojavili tudi te, no, kaj so že, golemi. Ve sicer, da tale začeten naselje sploh ni bil takole na začetku planiran. Namen je bil, da bi ta naselje bil samo zato, da tisti, ki se je tam pojavil, da ni v takojšnji nevarnosti, potem se mu pa, ne bi se pa v teoriji raztepali po temu svetu. In skupaj prišli samo takrat, ko imeli kakšne skupne aktivnosti. Stranski efekt tega je pa, da lahko v bistvu tudi lovim. Pa, ker ima Lely Games namen uporabljati tudi razne napoje, sem mi na ta način hotel preskrbeti malo več tistih ribno pihovak, ki dajo potem možnost izdelati napoj za dihanje pod vodo. No, takole se pride v moj prostor. Tole je za, oklep, ki sem ga naredil za end. Sicer hlače, čevlje pa čelado je Lily Games dala. Prsen koš je pa zaščiten z oklepom, ki sem ga, pa mislim, da sem ga sam naredil. Ali bil pa ujagan na kakšnem pohodu. Tako da zaenkrat kaj drugega ne morem jih reči. Da vidim tole, še lahko pokažem, kako se od zunaj z tegale vrhnega konca, kako se vidi. Dejansko tlele lahko človek opazuje in tudi strela na nasprotnike. In ja, dostikrat zgrešim. No, dajmo, creeper. No, takole. Tako da ja, tale prostor, tale naselbina celotna je hudičev začetniška in osnovna. Nič posebnega ni. Ker je pa mogoče malo bolj posebnega, je pa tale zadevšna, da lahko, če imaš mending, na ta način popraviš svojo opremo tlele. Tlele spod sem se naštimal tisti mehanizem, da hitro strela stali. Dispenser. Hopper. Pa omogoča, da hitro pospravim noter tiste steklenice izkušenj, ki jih pač dam vsake tok časa not. Ker smo se na koncu vseeno odločili, da bomo imeli samo za primere kakšnih bitk tamle v Enderju. Mislim, v Endu pa v Nederju. Ta survival sistem. Pa tam, če bomo slučajno lovili kakšne pajke ali pa kaj podobnega. Tole smo ta zadnjič, ko smo bili v temu rudniku mojemu.
se tle noter skozi to vodo pride v ta rudnik. No, zadnjič smo tale konc naredili, jaz sem postavil, tole za sabo sem sicer naredil, nisem pa še naštimal zaščitnih kovinskih vrat. Bom na notranjo stran mogel naštimati gumb, na zunanjo stran bom pa naštimal pritisno ploščo. Da vidimo. Pritisno ploščo že imamo v bistvu. To bom dal sem noter. Da vidimo. Za ta čas lahko sicer pritisno ploščo naštimam, pa lesena vrata, ker lesena vrata drugače imam. Nimam pa železnih. Tako da železna vrata pa še pridejo takrat, ko bomo možnost. Zaenkrat pa lahko dam ta vrata takole. Pritisno ploščo bom pa zdaj pač mogel postaviti takole. Evo. Recimo, da bo tole za danes vse. Sicer zdajle v tem času, ko v bistvu nobeden drug ni po koncu. Jaz sem edini, ker imam pač nočno izmeno. Hvala za vaš ogled. Če vam je slučajen video všeč, kar sicer malo dvomim, lahko date like, lahko se naročite, bolj pa v bistvu predlagam, da se naročite na Lili Games kanal. Za enkrat pač to je vse. Hvala za vašo pozornost in lep večer še naprej. Svidenje.